Pavlova hiša v Potrni je pred kratkim gostila dolgoletnega novinarja in urednika slovenskega programa deželnega studia ORF v Celovcu, Andreja Moharja, ki je zbranim predstavil knjigo Ponosni na prednike. V knjigi je strnil spomine prebivalcev Bivčavsa, ki so bili v času druge svetovne vojne pregnani iz svojih domov. Mohar je tudi sam domačin iz Bilčavsa, zato so mu bile zgodbe tamkajšnjih prebivalcev še toliko bliže. Več o nastanku knjige in ideji za njo pa njen urednik. Ideja je nastala enostavno v obletnici osvoboditve. To se pravi, smo jo tudi letos zavestno izdali 7. maja, torej napred večer, tako rekoč, dejansko obletnice. Nastala je tudi čisto enostavno iz potrebe, da se tudi mlajši društveniki iz Bilčovsa, iz ene izmed južnokoroških občin, pač nekako dejansko odolžimo svojim prednikom in da jim povemo, vi ste opravili veliko delo in mi smo ponosni na vas. Torej ne gre samo za neko spominjanje ali pa opominjanje, temveč tudi za eno voljo, ki smo jo hoteli izraziti. Isto pa velja za drugega izdajatelja te knjige, to je pa Zveza koroških partizanov, kajti predvsem veliko žensk, ki so pač ostale doma, so se že zgodaj odločile za to, da pomagajo partizanom na razne načine oziroma da tudi same postanejo tam aktivne. Knjiga, ki obsega nekaj čez 170 strani, ima poleg predgovora ter uvodnikov, ki sta ju zapisala Andrej Mohar in Brigita Entner, še 5 poglavij različnih avtorjev. V teh poglavjih so zapisane zgodbe, ki jih je avtor strnjeno zbiral kar nekaj časa. No, gledajte, sam sem novinar, sam sem tudi te tematike obdeloval vedno spet za našo slovensko televizijsko oddajo Dobar dan Koroška, tako da sem s tematiko zelo dobro seznanjen, gotovo 25 let, zdaj, kar sem tole delal, tudi v lastni družini, no, tudi moji predniki, zdaj v širšem smislu so bili med partizani, so bili med pregnanimi, tako naprej, tako da mi je to že vedno bila neke vrste tudi srčna zadeva, da se jim tudi sam osebno s tem svojim delom odložim. Za knjigo samo sem pa v Bilčovsu vedno spet, jaz mislim, da lahko rečem vse kakih 15 let dolgo, letno skušal vsaj eno prireditev vedno tudi nameniti tem vprašanjem, kjer sem imel priče časa, teda še živeče seveda zraven in sem to zavestno snemal, tako da sem zdaj pol imel samo še, kak bi rekel, tisto delo, da sem pač izbiral izjave oziroma da je nadomeščal. Voda je bila na gospatu dvakrat ali pa trikrat prisotna, da je tam govorila, se pa iz tega potem ena enota naredila. Samo delo zdaj je takole, bom rekel, eno leto. Andrej Mohar je tajnik Zveze koroških partizanov in podpredsednik Slovenskega prosvetnega društva Bilka, ki sta tudi izdajatelja knjige. Ta je sicer zapisana v slovenskem jeziku, vsako poglavje pa obsega tudi nemški prevod, zato je knjiga dvojezična. Knjiga je načelno zasnovana že dvojezično, vsako poglavje ima tudi svoj povzetek v nemškem jeziku, vendar je tako rekoč enostavno iz prostorskih razlogov bilo pač preveč, da bi bili še več prevedli tudi za nemško govoreče. Zavedam se, da je to malo primanjkljaj, vendar kjer je pač gnarja bolj malo in pičlo, pač moraš tudi črtati. Podobno velja seveda tudi za število oseb, ki pridejo v knjigi do besede. Po eni strani nas so tudi tam finančne stiske prisilile v to, da smo pač selektirali. Drugič je pa tudi nekaj takega se zgodilo, da se ljudje enostavno iz starih travm niso mogli izkopati in so rekli, da pač ne morejo pripovedovati o tem, oziroma nekaj pa, kar primo se za nos, tudi same sebe, smo pa zanemarili ali pa zaspali, da bi jih bili posneli. Žal so danes mrtvi.
V knjigi, ki je izraz ponosa na prednike, so zajeti spomini kar nekaj družin, ki so prebivale v Bilčavsu. Ker je, kot je že bilo rečeno, tudi Mohar domačin, so se mu pripovedovane in doživete zgodbe sedmih zajetih družin še toliko bolj vtisnile spomin. No, glede, jaz sem sam Bilčovščan, torej sem s temi ljudmi vzraščal, mi je recimo Miklavžev deda, ki pride kot prvi in pripoveduje tudi o medvojnem času, to se pravi tudi o vzdušju takoj po, kot on pravi, izgubljenem plebiscitu leta 1920. Ta je bil neke sorte moj osebni mentor, se še spominja, ko sem recimo iz slovenske gimnazije prišel domov s pričevalom, ne. To ni bilo drugače mogoče, kot da smo morali pri njemu mimo in da smo morali potem drugo nadstropje, kjer je imel takšen harmonij in smo morali tam počičati, no, malo posesti, tako da mi je potem spričevalo in mi je daj podaril, še, tako bil, tako ga še danes čuvam, prvi slovenski slovar tujk. No, mislim, zato si težko delam, to je bil zdaj samo en primer, težko si delam opisati točno, kjer mi je najbolj ostal v spominu. Jaz imam te svoje bilčovščanke in bilčovščane enostavno rad in sem zelo vesel, da so me tudi sami, no, ker večina je leže mrtva, zelo spoštovali ali pa radi imeli. Mislim pa, da je vsega skupaj nekako zajetih kar 7 ali 8 družin, nekatere posamično se pojavijo, nekatere pa tudi kot recimo pri Miklavževih, kjer je potem Jasin isto tako pregnani, ja, potem bil tudi 20 let še župan v Bilčovsu, tam jih je pa kar 3. Knjiga Ponosni na prednike je bila med bilščavščani in bilščavščankami dobro sprejeta, kar se je videlo že na njeni prvi predstavitvi. To se zdaj dejansko lahko zelo fajn nasmejim. Knjigo sem predstavljal najprej, kot sva že rekla, v Bilčovsu, tako rekoč pred domačo publiko. In če si predstavljate, da v eni občini za tavžnot 200 dušami, ti jih je več kot 10% na predstavitvi, potem že lahko samo še rečeš, da je bila dobro sprejeta. Če zdravim še povem, da sem že tisti prvi dan 100 izvodov, tako rekoč knjige prodal, se pa še lahko še bolj, kak bi rekel, tudi veselo nasmejim. In cilj je dosežen, ljudje jo berejo, to je tisto. Poleg predstavitve knjige pa je v Pavlovi hiši potekala tudi predstavitev slabo uro trajajočega dokumentarnega filma z naslovom Pregnani kot Slovenci, ki je nastal ob obletnici pregona koroških Slovencev. No, dokumentarec je nastal ob 70. obletnici, torej pred 5 leti, nasilnega pregona koroško-slovenskih družin v nemška taborišča. Sam sem službeno spremljal 2 bivše pregnance, ko so pač si bili na poti spominov, tako rekoč, ali pa na poti ukradene mladosti. In ob 70-letnici pa sem dobil potem še častno nalogo ali pa nalog tudi znotraj avstrijske radiotelevizije, da sem za vse avstrijsko oddajanje na programu URF3, ki ima predvsem tudi dokumentacije na sporedu, pač pripravil posebno dokumentacijo. Zato je film tle v Pavlovi hiši tudi v izvirniku, torej se pravi, pogovori so sicer slovensko narejeni, je pa sinkronizirana verzija in mislim, da je to dobro bo tudi zato, ker tukaj v Potrni ali pa v Radgoni razlagati en primer neke občine na Južnem Koroškem ni toliko primerno ali pa se lažje preko občeveljavnih faktov nekako tudi posreduje. Ker sta tako knjiga kot dokumentarni film zapisana in posneta v slovenskem in nemškem jeziku, se je zdelo primerno, da ju predstavijo ravno v Pavlovi hiši, kjer se jezika še vedno zelo prepletata tudi v vsakdanjem življenju. Kako pa je sploh prišlo do sodelovanja med Pavlovo domačijo in dolgoletnim novinarjem, pa
pa nam je povedal, kar sam urednik knjige. No, glede, da tukaj nastopam, je prvič. Bil sem pa tukaj že večkrat, seveda, ker sem bil sam pri novinar tudi in sva z tega velika tudi kolega, tako da seveda tudi predsednico zelo dobro službeno poznam, kajti ne gre samo za Pavlovo hišo v tem smislu, temveč je tudi za društvo člen 7 štajarskih Slovencev in za narodnostni sosvet, tako da smo seveda tudi po političnih funkcijah, jaz po službenih, imeli pač tudi vedno spet opravka.